Ste pripravljeni, da skupaj vstopimo v leto 2020? V novo leto vas bom skupaj z glasbeniki popeljala Klaudija Vinder. Za vas pa smo pripravili tudi posebno presenečenje. K vam domov prihajamo z dobro voljo, z dobro muziko in dobrimi muzikanti. Bodite z nami od 20. ure dalje in si privoščite silvestrovanje na Golica TV. Upam, da se bomo imeli lepo in da bomo tudi zapesali ob slovenski, zabavni in narodno zabavni glasbi.